Zakaj imam jaz v svoji glavi vedno fuldopr plan, fuldopridejo, potem pa pride trenutek, ko moram nekaj realizirati, pa se zgubim, zginem. Ne, ne, ne morem reči, da odneham, ampak enostavno sploh ne štartam. Vedno mi manjka tisti mali več, da te nekdo brcne vriti, ki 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 jim te jaz. <laughs> brava, brava, Sandra, vse angliščino obvladaš. Ja, s tem vlogom, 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 s tem vlogom sem želela podabati z vami, glede discipline, glede motivacije, ker ste mi večkrat napisali pod komentarje, da bi želeli nek motivacijski video. In vi, vi si najdete ravno mene, da jaz motiviram vas. Prvo, prosim, že le cajt se na počutim jaz, yes, jaz. Yes. Veš, kaj mislim. Že lep častim nimam, nimam volje, sploh da sem doma, nisem volje, da pucam, nimam volje, da kuham, Sandra nima volje, da kuha. Leto se je bilo res pestro, naporno, psihično leto za mano. 30 sem bila stara, hallo, folk, <laughs> mislim, že to je dovolj. Ampak brez heca, uh, nočem vedno samo pokazati te lepe stvari, zato delam tale video in to ni depresivni video, to ni žalosten video. Mislim, le se tukaj daivam na lasu, uh, sam povem, jaz, jaz ne prenašam mokrih lasov. Oziroma, karkoli z lasmi. Ampak to je video, ko vam hočem povedati, da se treba boriti in da sami ace in same napake niso tako pomembne, kot si sami mislimo. Ampak važno je, koliko krat se vstaneš, stari. Kolikrat dvigneš svoje dupe, in ponovno staneš. Pa greš naprej, pa se spopakneš, pa padeš, pa si zlomiš nogo. Ampak starimo tebi, ko se tačka zaceli, ti greš naprej. No, ne, ne, samo eno, torej izmed tistih motivacijskih videov, ko nekdo tuli na tebe. No, tudi to ne bo. Atlas vam sam povedal, da enostavno ni vedno v življenju vse rožnato, da ni vedno vse tak, kot vidiš in da ni neka popolnost zapisana sa strani nekoga drugega, ampak enostavno moraš biti dovolj pogumen, da si narediš svojo popolnost. Vsak posameznik posebej. In, znar, je bila Sandra, če si ni zašvala, slaže na drugi minuti in 44 sekundah, in je zgubila sploh poenta, kaj sem vam s tem videom dejansko hotla povedati. Povedal sem, da ječ lahko vidite, da sem to nedeljo startala tako, da prijem nazaj k sebi. Spucala sem si stanovanje, ker sem v zadnjem cajtu vse to nekako dala na stranski tir. Na stranski tir sem dala, da imam nek ritem, da imam neko rutino, da imam neke. Obveznosti, vse to sem enostavno dala na stran. Meni to sploh ni bilo pomembno. Ne govorim o tem, da mora biti neka rutina pomembna, da mora nek nek vsakdnevna šablona biti pomembna, ampak neko kvir dejansko, po mojem mnenju, možeš imeti. Oziroma, jaz ga nujno rabim, ker drugače izginem. Ne zginem, jaz se izgubim. In zdaj sem imela neko obdobje. Ko enostavno, Sandra ni vedela, kje je in kam gre. Neko obdobje, ko sem totalno vluhu. Vesel, kaj pomeni, ko si vluhu. Ti enostavno nimaš dobenega cilja, ti nimaš cilja za ta dan. Kar še je, da bi imel cilj za naprej. Enostavno ne veš, kaj me veseli, kaj čem narediti, kje se vidim čez par let. Oziroma na čem delam, da se vidim čez par let. Nam enostavno vse skupaj v mojej glavi izgnalo. Bilo je samo eno prazno noč. In ljudje bi rekli, ne se siliti, delaj po občutku, ok, štekam, ampak enostavno sem prišla do te faze, da sem enostavno živela. Pač jaz ni jedla, dihala, hodila v službo. To je bilo to. In pa se vi sprašovali, Sandra, zakaj ne snimaš vloga? Kaj vam naj posnamem? Nisem imela kaj posneti, enostavno nisem imela. Absolutno ni za posnetek, ker pa vem, da to dejansko nisem jaz, da to samo eno obdobje se enostavno se odloča, da se, se moram vzeti malo v roke, da se moram dati tri, štiri šamare, da se prisiliti, enostavno se moram prisiliti, da pridem nazaj v neko rutino, da se sama sebe discipliniram. Wow, prav znala sem izgovoriti to besedo, čak malo moram enkrat poslušati. Ker pa vem, da se je mogoče tudi kdo od vas kdaj v življenju znašel v tej situaciji ali pa se bo. Sem hodla posneta video, ev, našla, našla sem, zakaj sem hodla posneta video. Se sem že vmezla nekaj blues, ampak sem pa le spet se zgubila. Definitivno bojiš, da bodo prišli trenutki, ko ne bo vse perfektno, ko ne bo šlo vse po naših planih, ampak enostavno moramo to sprejeti kot del življenja. Ampak ne sprejeti kot del življenja v tem meri, da se smilimo sami sebi in jubcamo. Da pogledamo nazaj čez par let in na tisto vidimo kot samo nekaj, kar smo prestali, samo nekaj, kar smo uspešno dal čez. Zato se, včasih, moraš malo zbrcati, moraš se malo na silo. Na silo ostati in na silo iti naprej. In to bom naredila za jaz. E, iskreno, sem prišla v fazo, ko mi tudi to obdobje, ne bom rekla depresija, ampak nevolje, že gre na živce. In zelo sem vesela, da sem prišla do te faze. In enostavno se bom prisilila, da grem naprej, takšna Sandra, kot sem bila včasih. Nasmejana Sandra, Sandra, ko je fully rada skrbela za svoj, da, da, dam, svoj dom, Sandra, ko je fully rada bila doma, ko se je fajn počutila doma, Sandra, ko je imela želje, cilje. Enostavno Sandra, ki jaz vem, da je še vedno nekje globoko v meni, ampak, glej, hudič, babi, se je nekam skril. Resno učem, da vzemete ta video kot nekaj žalostnega, ampak ni mi bilo zaposnet običajen vlog. Enostavno sem imela potrebo, da vam, mislim, da celo prvič na svojem YouTubeu nekaj povem. Jaz mogoče res ne zgledam na prvi pogled ali pa na prvih 200 video pogled fulčustveno oseba, ampak jaz sem taki mali dojenček, da tega Bog ni videl. In zato jaz, vedno, ko sem čustveno ranljiva, neham snemati, ker imam občutek, da vam nočem, ne smem, ne rabim, ne želim pokazati trenutke, ko sem slabo, ko sem žalostna. Ampak mislim, da to ni prav, ker s tem postajam ena izmed tistih, ki širi samo dobro življenje, kako je vse super, kako je super, fino, fajn, pozitivno. Ampak nočem biti taka. Hočem vam pokazati tudi. Malo manj vesele trenutke, ampak še vseeno trenutke v našem življenju, ki štejejo, ki so istovredni in ki enostavno čez nekaj časa naredijo od nas takšne, kot smo. Ok, jaz presežem, da tega vida ne bom nikoli šla poslušati, ker sama sebe ne morem več poslušati, kak blusim. Imam še do konca dve. Tri minute, da še moram nekaj govoriti, ampak jaz se bom zafuzala sto procentno, še vsaj šestnajst krat. Ker nam, ja, Sandra, ne? ona, Sandra, ko jo bomo zašli iskat, ona, Sandra je tako smotana, da je imela full dober boj za tale video, ampak pač ni bila toliko, da bi se usela in napisala, napisala saj oporne točke, ker Sandra točno ve, da ne zna govoriti, da zabluzi. Ampak ne, pač Sandra enostavno to ni naredila. Torej, vsi tisti, ki ste zdržali do 8, minuta in 25 sekund, bravo. Res imate dober želodec, da ste lahko to poslušali. Vlamen, hotel sem vam sam povedati s tem videom, da v življenju bomo padli stokrat in stokrat se bomo pobrali in stokrat bomo šli naprej, in vsi ti paci in vsi ti trenutki, ko se opustite in dvignemo rit. Nas naredi unikatna. Vsi smo unikatni, vsi smo svoji, vsi na drugačne načine sprejemamo določene stvari, sprejemamo ljubezen, sprejemamo nesrečo in enostavno moramo biti ponosni na to, kar smo in nikoli, nikoli odnehati. Jaz presežem, da tega vida ne bom poslušala, ker je meni nerodno, da bom tole objavila. Ampak, no, roko na srce, ljudje objavljajo uh, marsikaj bolj uh, po mojem okusu groznega. Tako da tudi bomo preživeli Sandrin video nakladanja. Um, pač, jaz se pravi, čujem, jaz nisem govorec. In tako sem povedala na začetku, začetku vida, jaz sem fully developed in v mojej glavi. Pač jaz sem fully developed in v mojej glavi. In to ne zdi, da se, zada se zada tu nekaj pretvarjam, ampak jaz sem res ful idej v moji glavi. Ampak jaz še nisem našla načina, kako flikniti te ideje ven. Ker jaz nisem glasbenik, jaz nisem, ne rišem, ne pišem, ampak stvari mi je kam šla pisati, ne znam govoriti. Ampak skupaj bomo najdli Sandro. Skupaj bomo najdli Sandro in našli način, kako Sandra svetu povedati to, kar ji roji v glavi. Tako da, dragi moji, hotela sem samo povedati, da sem prišla nazaj, že 115-tič se resiv vrača. Uh, ne bom nič obljubila, kako dolgo bom, kako dolgo ne bom. Uh, Tako da, hvala, da ste prišli, hvala, da ste bili radovedni, kaj se dogaja, hvala, da ste poslušali, kaj se z mano dogaja. Jaz sem res zdaj probala delati na sebi in vmes to posneti. Predam tudi na katerega od vas. Glavno, res mi veliko pomeni to, da me spremljate, da mi napišete kakšen lep komentar in da enostavno, dobesedno, skrbite za mene. Tako da, hvala, ko ste pogledali ta video, in se vidimo v naslednjem. Čau!